Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, drage obiskovalke, cenjeni obiskovalci, prav prisrčno pozdravljeni v Zajtrku pri Andreji. Danes gostimo 30. oddajo in zato sem v goste povabila posebnega gosta. In sicer zase pravi, da je po duši gospodarstvenik, po poklicu agronom, za hobi pa je kmet. Sicer pa je politik in že drugi mandat minister, kot gospodarstvenik pa je prejel tudi nagrado za menedžerja leta. Zato sem ponosna, da v studiju lahko pozdravim ministra za gospodarski razvoj in tehnologijo, gospoda Zdravka Počivavška. Lepo pozdravljeni. Dobro jutro. Pa začniva, gospod minister, kar mi je bilo presenetljivo, vi rečete, da zgodaj vstanete in vsako jutro imate eno posebno opravilo. In potem sem prej vprašala, tudi danes zjutraj ste že bili in kako ti ne povem, ko pa ne verjamete, ne? Se pravi, kako vi začenjate dan in to kot minister, ko vas potem res čaka še cel kup obveznosti? Vsak dan enako, že leta, vsako jutro, tako je, ko vstanem, moram narediti prvi obisk v hlevu, da poštimam vse, kar je z mojimi dvemi kobilami in 10, 9 govedi. To je sicer čez zimo malo teže, ker moram res vsak dan, zjutraj in zvečer upraviti to. Če grem na službeno pot, mi pomaga kdo od mojih, ampak drugače pa res vsak dan to naredim sam. Ne zato, ker bi na nek način to delal zaradi ekonomije, ampak zato, ker je to moja duša, to je del mojega spanja, če hočete, ali pa oddiha. To ni del mojega vsakodnevnega urnika, ampak je tisto, kar mi da eno energijo. Čez poletje je malo lažje, ali pa če sem bolj precizen, od 1. maja pa do pa nekih zadnjega oktobra, ko jih imam vse moje živali namreč na paši in skrbim samo za to, da imajo dovolj vode in pa da jih vsake toliko časa prestavim iz ene čerdinke v drugo, da imajo dovolj za pojest. Ampak še enkrat, to je moja duša. In v bistvu tudi včeraj, ko sva se pogovarjala, ste potem, kljub temu, da ste se zelo pozno vračali v pisarno spremeniti v avto, ne, ste še vedno šli na sprostitev, se pravi, imate malo spanca. Ne, jaz imam dovolj spanca, ne rabim veliko spati in uživam tistem, kar počnem. Ampak še to moram reči, ne, da moje živali mora biti pa navajene, da je kljub vsemu kriza. Da morajo jesti takrat, ko je. Ne morajo si izmišljevati in pa vsake toliko časa dobiti. Vsake dan se voste tudi domov v Limje in omenila sem, to je v bistvu tudi vaš vožnja oziroma vaš avtomobil ste spremenili v pisarno. Ja, danes oziroma jutri bom imel 5 ministrovanja prejšnjem mandatu in zdajšnjem, tako da z mojim voznikom Francem bova danes proslavila teh 5 iz dveh razlogov. Prvič, ker ima 5-letnico, drugič pa ker on danes dela zadnji dan. V pokoj. No, ampak v teh 5 sem 2 prespal v Ljubljani in to čisto iz enih drugih razlogov. Skratka, Slovenija je tako velika in mi da to prednost, da če sem kjerkoli v Sloveniji, ob 10 zvečer sem še vedno lahko polnoči doma v svoji postelji. In me to na nek način tudi na fila z energijo. Najkrajši čas se mi zdi, da je bil par let nazaj, ko smo sprejemali proračun, če se spomnite na Brdo do 4 zjutraj, sem šel domov sam, pa se preoblekal, pa pol nazaj v Ljubljano, to mi je bilo malo. Namerno sem se testiral, kako to zgleda, pa je šlo čisto dobro. Kako je to zgledalo v študentskem času, ne? No, takrat je pa bilo možno cel teden brez spanja, pa smo pač še z vikend dobili tisto not, pa je šlo čisto lepo. Ampak gospod minister, ko sva prihajala v studio, ste vi imeli en pogovor in potem ste rekli, jaz danes pripravljam presenečenje. Omenili ste, vaš šofer v bistvu tudi zaključuje vožnjo, da gre v penzijo in vi ga boste presenetili.
Kakšno presenečenje ga čaka? Boste res vi vozili domov? Vsega ne smem povedati, ampak recimo, da bo to. Enkrat ste ga že za rojstni dan, ste ga že vi vozili, ne? Da, in so nam naštimali pod avto ene tiste ropotulje, pa to prevezali in se peljamo tu čez celo Ljubljano, pa po obvoznici, tam me pa ostavijo malo pred Domžalami policaji. Pa mislim, kaj sem zdaj enkrat jo peljem, pa bom že spet nekaj narobe naredil, pa me samo opozoril, da naj tist sprava izpod avta. Koliko pa imate prostega časa? Sploh lahko govoriva, da imate ravnovesje med zasebnim, službenim, zasebnim življenjem? To je stvar organizacije. Jaz moram reči, da sem tukaj bolj slab in da si slabo organiziram delo. In da se zadeva zdaj, ko sem se začel še dodatno ukvarjati s politiko, bolj zakomplicirala. Jaz, dokler sem bil samo minister, sem za sebe vedno intimno mislil, da nisem politik, čeprav vem, da sem v politiki in da ne moreš reči, da nisi politik. Zdaj, ko sem se pa začel še z stranko ukvarjati, pa moram reči, da postaja ta zadeva res naporna. Naporna v smislu časa, ker je treba poleg tistega rednega dela dopolniti še to nesrečno politiko. Poskušam si vikende na nek način zadržati za sebe, pa tudi to je na nek način težko. Doma sem pa dobil ultimat, če čisto odkrito povem, ki izgleda takole, da moram enkrat na teden pravočasno prejeti domov, to enkrat na teden pomeni ponedeljek, petek, pa praviloma naj bi vikendi bili naši. Pa odkar sem prevzel stranko, moram reči, da mi to še nekaj veliko spelo. Tako da bomo imeli zeleno revizijo našega dogovora. Ne vem, kako bo šlo skozi. Ampak vi ste dejali, prej ko smo se pogovarjala, mene lahko sosujejo samo, če imam čas, da najbolj se znajdete, kaj je kriza, oziroma ta hiter tempo, kar vam časa primankuje. Ja, mislim, da se navaja na nek način stresa že prej iz poslovnih vod. Pač si moral se dogovoriti za posel takrat, ko je ta možnost. Ne moreš imeti delovni čas, pa pol popovdne ne biti moten. In mislim, da dobro funkcioniram pod stresom, tako da sem rekel, da če mi kdo hoče škoditi, mi mora mir dati. Ne? Tisti, ki me napadajo, ne vejo, da iz te moke ne bo kruha. Pa vam je kdaj žal, da ste recimo šli v te politične vode, glede na to, kar omenjavali? To je zanimiva zgodba. Jaz moram reči, da sem se, tudi mi je zanimivo, da ben novinar, ker se izbrskajo nazaj, ki si kaj počel in ti vržejo pred nos, kaj si govoril, pa delaš drugače. Jaz sem večkrat jasno in glasno povedal, da nikoli ne bom šel v politiko in to sem se tako zaklinjal, da me res čudi, da mi tega nihče ne sponaša zdaj. Zadeva je pa približno taka. Jaz sem v prejšnjem življenju, skratka v realnem sektoru ali pa v gospodarstvu, če hočete, ker to je tukaj zdaj en drugi svet, zamenjal 4 službe, v bistvu sem bil 4-krat sanator različnih podjetij. Sem se navadil nekega načina življenja in bil prepričan, da se s politiko ne bom ukvarjal. V tem poslu sem srečal ogromno ministrov, glavnem vse predsednike vlad. Vse skozi sem nekaj pametoval kot gospodarstvenik politikom, kaj morajo narediti za to, da bi bilo v gospodarstvu boljše. Bil sem na koncu tudi predsednik ene od zbornic in spet pametoval politiki, kaj ne naredi. Ne? In sem pol takrat nekje, to je tak čas, malo prej, kakih 14 dni prej, v leta 14 dobil povabilo, da bi se pa jaz politični zgodbi pridružil. Bil sem na nek način frapiran čisto od začetka, začel razmišljati, vagal. V bistvu sem, še enkrat ponavljam, celo življenje pametoval, kaj je treba narediti, pol pa sem dobil kar čez noč povabilo, da pa jaz poskušam iti na drugo stran, pa ustvarjati tiste pogoje, za katere sem prej trdil, da bi jih politika morala narediti. In po premisleku, ne samo zaradi tega, sem se na nek način odločil, da sprejmem ta izziv in da se poskušam
na nekem področju, ki mi je bilo popolnoma neznano. Pa moram reči, da sta dve veliki razlike, ker ste sami gospodarstveniki, med gospodarstvom pa med politiko. In tisti dve, ki jih moraš upoštevati, če ne si v sekundi mrtev, in to je procedura in čas. Se pravi, vi ste navajeni, da se nekaj odločite in to naredite. Tukaj, ko se nekaj odločiš, da boš nekaj naredil, je to šele začetek enega procesa. In če nimaš dosti volje, trde glave, ne vem, vztrajnosti, niti približno ne prideš do konca, to je prvo. Drugo pa je največja verjetnost, da ko prideš do konca, je to čisto drugače, kot si si na začetku zamislil. Popolnoma drugače kot v gospodarstvo. In druga je procedura. Ne? Jaz jo mrzim, moram povedati odkrito, iz dna duše, ampak če se ne držiš na tej poti, pik pa vec te odnese v sekundi. Skratka, treba spoštovati neka pravila igre, ker kljub vsemu delamo z državnim denarjem, z denarjem davkoplačevalcev in se take odločitve ne morejo sprejemati samo subjektivno in pa brez nekih, ne vem, vnaprej predvidenih transparentnih postopkov. Hvala lepa. Gospod minister, pa poglejva še z vidika gospodarstvenika. Jasno in direktno odgovarjate. Vmes ste imeli tudi nekaj direktnih izjav, ki so odmivale, spomniva se lahko Magne. Zgodila se je Adria. Pa me vseeno zanima, ali se za rešitev Adrije strani države resnično ni dalo ničesar narediti? Najprej okoli izjav. Ne? Jaz praviloma, redko kdaj, čeprav zgleda to tak, da kako zadevo kdaj izjavim, intuitivno, ampak praviloma pa premislim in se prej pripravim na provokacijo. Ena od takih provokacij je bila zadeva v zvezi z Magno Čežihar pred Adrijo, bom odgovoril tudi na Adrijo. Bilo je neko obdobje, ko smo vsi želeli ali pa vsi pritisk nove investicije, take investicije, drugačne investicije in potem se kar nekrat zgodi, da se okolje, v katerem želimo neko zadevo narediti, upre. Čeprav to ni bilo okolje, ampak je bila zadeva iscenirana iz različnih krogov, čist preprosto zato, ker se ve in se še danes ve, ne, da v tistem okolju treba bazirati gospodarstvo na višjih plačah. Ne bojo mogli pač funkcionirati samo z minimalnim delom. In tak tu je, kot je Magna, z 1250 evri neto plače, pač prinese en nemir v eno okolje in jaz sem moral Maribor in okolico zbuditi s provokacijo in sem to naredil zavestno, čeprav vem, da sem kogarkoli, marsikoga tudi prizadel, ne v Mariboru, ampak druge, ampak ne bom zdaj razlagal tiste moje izjave, ki je bila premišljena, ima vsaka beseda čisto svoj pomen in na koncu pride do tega, da ni bilo nič proti vam tukaj ali pa tem, ki živijo v Ljubljani, ampak sem hotel samo Mariborčane zbuditi. Okrog Adrije lahko rečem, da se še danes, bom rekel, v javnosti manipulira z informacijami. Jaz lahko rečem samo to, ne, da smatram, da je bila napaka, taka prodaja neodgovornemu kupcu. Če boste danes brali, boste brali, da sem jaz to prodal. Ne. Lahko govorimo, kdo vlada v državi. A vlada ali vlada kdo drugi, ali je vlada sposobna ali ni sposobna. Ampak definitivno je bila napaka prodati Adrio neodgovornemu kupcu, tako kot je bila napaka prodaja še dveh velikih sistemov, če hočete, z naše strani. Pa lahko za čisto vsako zadevo razložim. Čisto na kratko rekel, ena je Mercator, druga je pa Žito. Pri Žitu pa nosim en svoj del soodgovornosti, ker sem bil že član vlade, ki je to zadevo naredila, ampak čem je problem? Ne gre za problem prodaje neki drugi naciji, gre za problem, da je naše državno podjetje bilo prodano državnemu podjetju druge države pod krinko privatizacije. To je zadeva, zaradi katere sem se na Trojana skoraj obrnil pa šel domov dve ali tri leta nazaj. Ampak je to kljub vsemu manj slaba zgodba, kot pa je zgodba z Mercatorjem, ki je
teško rešljiva. Adria, kljub vsemu, Adria pa zgodba, kjer bi mogoče lahko prej reagirali, vendar ko smo šli številke pogledati, smo ugotovili, da je luknja tako velika, da je tudi za en evro ne more lahko bi jo kupila država, gre za luknjo čez 100 milijonov. Zdaj, če bi bil kdo drugi lastnik, ne, Adrije, recimo nek od Slovencev, bi danes bil v zaporu. Ker so tuji lastniki, to jaz namerno provociram tudi naše organe, da se zbudijo, pa da se za mahinacije, ki so se delale v Adriji pri izčrpavanju denarja, ukrepa. Vse jaz ne morem soditi, nimam pravice kot minister, imam pa pravice povedati eno oceno, da mislim, da če bi to počel kdo od naših, da bi bile že posledice, zdaj pa tega še ni. Tukaj moram pa še enkrat povedati, ne, da so različni pogledi. Tu imamo zdaj samo dve možnosti. Ali bo trg naredil svoje, ali se lotimo nove letalske družbe. Jaz odgovorno mislim, to vedno ponavljam in mi zdaj novinari nabijajo, da delamo nekaj na Adri. Nažalost, ne. Če bi jaz izključno odločal, bi se potrudili, da bi proučili do kraja možnost nove letalske družbe, s katero verjamem, da bi bila Slovenija bolje povezana, kot bo sicer. Vse trg bo uredil zadeve do neke mere, ampak nikoli ne bomo tako dobro povezani s svetom, kot bi bili, če bi imeli tako družbo. To je prva zadeva, ki treba povedati. Druga zadeva, ki treba povedati, je pa ta, da taka družba kljub vsemu bi bila težko do kraja ekonomsko vzdržna. Mi mislimo in smo zračunali, da bi morali približno enih 5 milijonov evrov vložiti v tako družbo. Ampak ne, zato da jim pokrivamo zgubo, ampak so vzdržni in od Evropske komisije dovoljeni načini vlaganja v promocijo, tam, kjer letala letijo, da se dela reklama, da se skratka to tak ali tak počnemo za STO, za Slovenijo. In tu mislimo, ne, da bi se dalo nekaj narediti v tej smeri. Nihče ne problematizira, da dajemo za železniški prevoz ne desetine, mislim, da gre za čez 100 milijonov na leto, da dajemo za avtobusni prevoz. Ne, pri letalih moramo biti pa na tržnem delu. Mi smo mala država, mi ne bomo nikoli tako ekonomsko zanimivi, kot so ostale velike države. Mi, če hočemo biti dobro povezani s svetom, bomo morali za to tudi nekaj plačati. Zdaj pa stvar na nas, ali bomo to naredili ali ne. Ampak da vam povem, ne, jaz mislim, da nismo v stanju te zadeve narediti. Čist preprostega razloga, zato ker je v petčlanski ali pa petstrankarski koaliciji praktično nemogoče kaj pozitivnega narediti. Sem ciničen, ampak ne morem druga. Gospod minister, hvala lepa. Mogoče ampak čist na kratko. Vi recimo, slišimo lahko krik, ni v redu, kaj bi se dali spremeniti. A imate kot minister možnost, da lahko vse, lejte, če vi rečete, pa se vas ne sliši, kako se bo šele ljudi slišalo in rekli ste, da je zanimivo vprašanje, kdo vlada? Lejte, tu sta dve zadeve. Na eni strani so stvari, za katere sem direktno odgovoren v okviru ministerstva in tukaj definitivno nosim odgovornost in poskušamo neke stvari spremeniti, če hočete. Tu je neposredna investicija za zagotavljanje pogojev, pa še tu so diskusije okoli tega, da za tujce delamo, za domače ne. Naredili smo zakon, ki je zdaj enakopraven za domače in za tuje investitorje. To je prva stvar. Druga stvar, od naših državnih organov pričakujemo, da bojo enako ravnali do vseh, ne samo do Magne. Pri Magni nismo nič protizakonitega delali, samo prisilili smo državne organe, da so se v okviru zakonodaje odločali. In čist nič druga. In to pričakujemo tudi za ostale. To so zadeve, na katere lahko direktno vplivamo. Težava je, ko pride do medresorskega usklajevanja in še posebej, ker je treba to še medstrankarsko uskladiti, ker je pač tako številčna vlada. In jaz moram povedati, ne, da si želim, da korak po korak prihajamo v obdobje, ko bo vlada res vladala, ne, ko bo manj možnosti, da bodo lobiji tisti, ki bodo vladali. Bolj ko je šibka vlada, bolj
je nasprotna stran močna. Jaz se pa zatekam k takim javnim izjavam takrat, ko po teh notranjih kanalih ne morem nečesa dosežiti. Pa moram povedati, da se da tudi v ten momente na teža ministrove besede, ki se je v prvem delu mandata prve vlade nisem niti zavedal. Ampak, ko prideš, poveš nekaj, pa veš, da od zadi ni pokritja, da bi kdo hotel to narediti, se pol neke stvari premaknejo. Se pravi, da je ta ena je formalna moč, druga je pa tudi neformalna moč vlade, ministra, predsednika vlade, ki pa tudi kako zadevo premakne. Jaz kar pogrešam, ampak je to objektivno, ne, več timskega dela. Ne. Če bi ena vlada bolj skupaj igrala na en gol, bi večje rezultate naredili. Tukaj, v tem primeru, morate čisto objektivno dosti diskutirati tudi s predsednikom vlade na to temo. Je objektivno pač sestava koalicije taka. Če že pogledate včerajšnji prenos, se morate tu pa tam tudi nasmejati, kako sprejmemo proračun, ampak življenje gre dalje. Gospod minister, kadar imamo tema v politiki, vidim, da so odgovori veliko daljši in bi se vrnila še malo. Lejte, mediji ravno tudi zaradi teh izjav in vašega delovanja in vidnosti poročajo vas. Določene objave so lahko tudi negativne ali pa manj prijetne. Berete sami, vam povajo PR-ovci? Tu pa moram reči, da sem zdaj zelo odporn na strese že po 5 letih. Ene take hajke, ko se ti zgodi po kakvi stvari, ko se nekaj iscenira, ne, bi težko preživel na začetku mandata prve vlade. Tako da zdaj razumem, zakaj mora biti tistih 100 dni. Danes me zadeve sicer se me dotaknejo, ampak grem dalje. Skratka, lažje preživim. Zdaj, v glavnem, smo na tem, ali pa sem na tem, da prečekiram na hitro zjutraj, ko se peljem kliping in iščem pač slabe zadeve. Ne, dobrih ne berem, ampak slabe zato, da pogledam, če sedi kaj, dotaknejo se me bolj zadeve, ki so upravičene. Se pravi, naredimo daj kako napako in doživiš kritiko na to. To mi koristi in tudi poskušam spremeniti. Zdaj, teh insinuacij, zgodb, tega je pa toliko, da recimo, če moraš en teden razlagati, da ne greš na desno, da se nisi z nekom sestavil, pa še kar piše, da si se, pa ti radio napiše, da si potrdil, da si sezoni sestavil, pa se nisi. Ne, to na nek način moram reči, da mi pol pride do tega, da je vredo. Če hočete tak misliti, pa mislite tak. Ne. To na koncu koncu mi paše tudi zato, da bo ta koalicija bolj stabilna, ker pričakujem, da bomo na nekih področjih zadeve delali bolj odgovorno in pa bolj resno. Gospod minister, dejali ste ob 10-letnici mojega podjetja, ko ste imeli govor, da ste najprej delovali brez PR v tem smislu dobitko močno, poznaj pa ste spoznali, da je PR pomemben. Pa se je mogoče tudi nam, ki smo bolj povezani in vključeni v PR, to zdelo v redu. Še vedno ostajate pri tem, da je zato, da se vidi, kaj delate, tudi PR pomemben? Absolutno. Jaz sem začel ministrovati z razmišljanjem, da sploh ni bistveno, kaj o meni pišejo, važno je, kaj jaz delam. Ne? In sem hitro ugotovil, da sploh ni pomembno, kaj delaš, da je važno sam kaj, samo kaj pišejo, da si delal. Ne? Pa je, pa ni. No? Skratka, zdaj sem to svoje razmišljanje korigiral do te mere, da želim, da še vedno delamo vsebinsko v redu, da pa se trudimo tisto, kar dobro delamo, tudi predstaviti v eni pozitivni luči in to je težko. To moram odkrito povedati, da je težko, da se veste že ti spomrfijo, če hočeš, da gre, mislim, če gre nekaj narobe, bo šlo narobe, karkoli počneš, zato je marsikdaj potrebno prej res razmisliti, kako bomo nekaj objavili, meni je to še danes, tako bom rekel, ni mi blizu, ne,
da kod nekaj dobrega delamo, da moramo že od začetka razmišljati, kako bomo to predstavili. Kaj ti tudi, če še kaj dobrega naredimo, se to zna predstaviti v negativni luči. Skratka, brez vas ne gre. Hvala lepa, gospod minister. Kaj pa je tisto, za kar bi si radi vzeli več časa, če ga bi zdaj recimo imeli? Pa, rad bi enkrat domov prišel, da se mi ne mudi doma. Ne? Karkoli počnem, delam z neko ihto, vse imam od ure do ure in vedno si moram, za tole imam pa toliko cajta. Rad bi nekaj šel delati, pa da ne bi bilo tistega končnega roka, da moram do takrat zadevo skončati. Rad bi šel miro ob torkih na košarko s kolegi, recimo. Pa sem potrudil, se ne, ampak moji ti tukaj v Ljubljani, da imam glih ob torkih nekaj takrat, pa ne morem iti. In pol, ko trikrat za redom ne greš, pa ko pol četrtič prideš, pa dva koraka naredim, pa imam jezik dol do... do ne vem. Skratka, želel bi imeti več časa, da. Zelo redko pa medijsko izpostavljate vašo družino. Ste se to načrtno odločili? Ja, absolutno, imam prepoved, da se karkoli v javnosti izpostavlja na tem področju, čeprav se nič ne skrivamo, ampak enostavno mislim, da je bolje tako. Je pa to, da brez podpore mojih bližnjih bi težko to delo. Lepo, da izpostavite in kje boste preživeli novo leto? Če se bo le dalo doma in si želim eni 4-5 dni popolnega miru mojih doma, pa moje kmetije, skratka razmišljanja, kaj bom drugo leto počel. Časi bi rekli, potem pride Svizac in zavijo čokolado, ne? Za 5 dni miru. No, jaz sicer živim blizu čokoladnice, tako da... lahko. Ampak želim si tudi, to moram povedati, želim si domače hrane. Tistega, čist od doma. To te brzine. Sami kuhate? Jaz zdaj že toliko stvari delate, pa urnik, a veste, zakaj pa ne? Nisem dober kuhar, znam pa tudi kaj narediti. Tist, kar ne morem dobiti od žene, pa se spomnim, da je bilo pri mami drugače. Poskušam jaz kuhati, pa mi ne rata. Hvala lepa, gospod minister, ker imamo danes 30. oddajo. Smo pripravili tudi presenečenje in sicer je z nami pevka, ki jo opisujemo s pridevniki predrzna, energična, igriva. Z nami je namreč pevka Alja, ena najbolj prepoznavnih pop artistk in sicer prihodnje leto beleži 20-letnico glasbenega ustvarjanja. Nam se zdaj že podala ta njen iskriv, simpatičen nasmešek, nas pa bo popeljala v pesem za prav novo in sicer na novo zaljubljena. Alja, dobrodošla in prosim. Hvala lepa. Stopiš proti meni, ne veš, da vidim te v ocevu mokrih trak. Še luna se smeji, ko iščeš me v temi, za košek pravljice v svojo noč me vzemi. Jaz bom stava in sama spet zaljubena, drugem si je val, naj vidijo, da eno zval. Jaz bom s tabo in ne sama zvezde čuvala, ko jutro okno mi odpre, zdaj vem, s teboj se ten začne. Pustiš mi, da sem jaz, ko bi dobro jo. Pustiš mi žar srca, znova se rodi. Jaz bom s tabo in ne sama spet zanjim.
Jaz zbog sabo ide sama, zvijezde čuvala. Koju no odlomio, preznajim s teboj se dan začne. Jaz zbog sabo sama spet zaljubljena, drug v drugem sijeva, naj vidijo, da eno sva. Jaz bom s tabo in je sama zvezde čuvala, ko jutro okno mi obrezna in vem, s teboj se dan začne. Jaz bom s tabo in je sama čuvala, ko jutro okno mi obrezna i vim s teboj se dan začne. Ko jutro okno mi obrezna i vim s teboj se dan začne. Hvala lepa. Hvala lepa. Alja, Alja. Alja, srčna hvala lepa in tukaj si nam prinesla tudi tvojo penino, s katero bomo mi začeli tole jutro, to je edini zajtrk, ki ga pojeste in gledate zvečer. Spoštovani gospod minister, kakšno jutro? Najprej imava pogovor, malo drugače, ni bila sem politika, potem smo vam malo glasbeno popestrili jutro in zdaj vas bomo prepustili v realno sveta. Začetek je bil fantastičen in če jutro lepo, če začetek takšen energetsko pozitiven, bolje tudi preostanek dneva pozitiven. Tako da, če bi vsako jutro bilo tako, verjamem, da bi bil dost bolj uspešen. Še enkrat hvala lepa, ker ste si lahko vzeli čas ob vašem natrpanem urniku. Še naprej vam želimo srečno popotnico. Hvala lepa. In hvala lepa tudi vam, drage obiskovalci, obiskovalki. Naj bodo teli decembrski dnevi prijetni, polni energije in hvala vam, drage gledalke, cenjeni gledalci. Upam, da smo vam prenesli tole energijo. V prihajajočih se praznikih vam želimo čudoviti čas do prihodnjega zajtrka par Andreji, pa vam želim srečno. Hvala lepa.